Peekaboo! По večini ponehala. Hladneje bo, ponedeljek pa bodimo jasno na Primorskem, drugo pa zmerno do pretežno oblačno in pa suho. Čez nekaj minut gostiva gospodično, ki se je dve leti nazaj prijavila v eno resničnostno oddajo in se opisala takole. Se prijavila zaradi tega, da javnosti pokažem, kar v bistvu zmorem, pač upam, da bom prepresala z blizu svojim glasom. In uspelo je. Tudi na Eurosongu in Eva Boto bo znana, tako pa tudi. Ah.